Živja, ime mi je Mary in sem Medi in danes želim z vami deliti svojo prvo tako močnejšo izkušnjo stika z dušami preminulih. Zakaj? Zato, da bom povedala v bistvu na kakšen način se je to prebudilo v meni toliko močno, da sem jaz pravzaprav začela razmišljati, kaj se mi sploh dogaja, kaj to sploh je, na kakšen način poteka komunikacija. Skratka, to je bil prvi dogodek, ki me je spodbudil k temu, da sem začela raziskovati in se učiti o tem svojem daru, o tej sposobnosti. To se je zgodil leta 2016, mogoče en mesec potem, ko mi je umrla babica, ker sva z mojo psičko šle en krog z rolerji in sem rekla, nič, za hec pa zavijem še na pokopališče. In sem stala pred njenim grobom in kar naenkrat se mi prikaže ona. To ni mogoče, da bi bil spomin na njo, zato ker spomin, ki ga ustvari moja glava oziroma ki ga potegnem na plano, je popolnoma drugačen, drugače ga občutam, drugače jo vidim, kot pa takrat, ko me obišče ona. In rečem, o, mama, pa začne klicati mojo psičko in se ona vsa nemirna preseda in obrača in gleda, kdo jo kliče. Pa pravim jaz, ej, lej, mama je tam gor. Ker se mi je prikazala tako, recimo, 3 metre nad tlemi. In se psička moja usede zraven mene, pogleda gor in se umiri. Sem rekla, okej. Itak živali še ful bolj intenzivno zaznavajo vse to in me sploh ni čudilo, da je v bistvu mamo zelo hitro zaznala. In potem me sprava, mama, povej mi, kako si, kaj delaš, kako je v nebesih, kje si, kako zgleda. In mi je na kratko povedala in sem rekla še sem, a moram še kaj našim domačim povedati. Je predala kratko sporočilo, ki sem ga povedala tudi kasnej doma in so bili vsi tako malo, Zdaj so se že navadili, da imam skozi kakšne takšne informacije in da ves čas pripovedujem, kdo se šeta po hiši. In tako, seveda, sprehajajo se duše, ki mi pridejo določene stvari povedati, ki mi predajo kakšno sporočilo, duše tistih, s katerimi smo dogovorjeni za medijstva in se oglasijo že malo prej in tako. No, in to je bil v bistvu prvi dogodek, spravi v roku 1 meseca po njenem odhodu. In potem sta se zvrstila še 2 taka dogodka, ko se mi je ona zelo intenzivno prikazala in mi predala določena sporočila. In pa sem rekla, okej, wow, v bistvu zelo z lahkoto komuniciram z njo, in tudi jasno ločam, kdaj se recimo moj um kot tak želi pogovarjati z njo, pa to prihaja iz nekih spominov, kdaj pa dejansko pride ona in ona komunicira z mano. Je pa še to. Ko je bil dan njenega pogreba, sem jaz peljala svojo psičko še na sprehod, preden sem šla v mrliško vežico, in šla sem na travnik in pohodila sem kačo. Kača je ležala, grela se je na soncu, videla je nisem. V glavnem jaz obstojim na travniku, na kar mene nekaj tako tuf, lopne po nogi in pogledam in zatulam. Jaz mislim, da me je takrat slišal vsaj pol logaca, ker malo so mi kače neprijetne, če jih srečam preblizu. V glavnem, zlaufala sem s travnika in to mi ni dal miru. Zakaj sem pohodila kačo in ravno na tisti dan? Kača predstavlja pri spodobi transformacijo, spremembo, neki novega. Tako kot se kača v bistvu sleče iz svoje kože, takrat, ko dobi novo,
tako se tudi mi v bistvu na nek način slečemo iz stare kože in dobimo nekaj novega. In to sem kasneje povezala ravno s tem, da se je začelo prebujati to moje poslanstvo na ta način, da ga delim navzven, da ga živim. In kot sem že omenila, se je kasneje zgodil še dvakrat, da se je mama tako intenzivno prikazala, in potem sem se res začela poglabljati v to. In danes sem ji neizmerno hvaležna. Danes si mislim tudi samo, hvala Bogu, da je kača preživela, ker sem videla, da je pol šla, da je nisem poškodovala. Dala mi je zelo, zelo, zelo močno sporočilo in sem vesela, da sem ga v določenem času potem tudi spoznala in sprejela. Da sem pa, bom povedala, zdaj, ko že govorimo o izkušnjah, pa da ne bom delala posebej tega videa, pa kako se je v bistvu začela komunikacija z dušami, s tistimi, ki jih ne poznam, z dušami, ki jih nisem poznala na zemlji. To se je pa zgodilo na retritu, ko smo ga imeli z ženskami. In tam sem spoznala eno čudovito žensko. Prvič v življenju sem jo videla. In ko se je ona začela predstavljati, sem jaz zaznala v eni zofi, kjer ni bilo nikogar, oziroma je bil njen oče. In ona ni povedala v svoji predstavitvi, da je izgubila očeta, ampak sem jo vseeno previdno vprašala, ker sem ga zaznala in je bil tako zelo vztrajen. In je rekla, da ja. In potem sem ji povedala, da sem medij in da če bo želela, sem ji pripravljena tekom vikenda narediti, podariti medijstvo, komunikacijo z njim. Vzela si je dan za razmislek, potem je pa prosila, če lahko naredimo to medijstvo. Takrat nisem imela pojma, v kaj se spuščam, glede na to, da je nje nisem poznala, njega nisem poznala, sploh nisem vedela, kako to poteka, na kakšen način. Pa sem rekla, bo že vodeno in je bilo res. In to medijstvo, to je bilo res prvo medijstvo, to mi bo za vedno ostalo v spominu. Bila je zelo močna izkušnja, za katero sem neizmerno hvaležna tej čudoviti ženski, ki mi je dala možnost, da sem naredila ta prvi korak. Temu so sledili potem še ostali koraki, razvijanje, delo na sebi, odkrivanje poslanstva, vsega tega, vse te razsežnosti. In tako se je začela moja pot. In danes si želim, da bi lahko s svojim poslanstvom pomagala mnogim. Da dobite sporočila svojih ljubih preminulih, da začutite, da so z vami, da vam povejo, da spremljajo vaše življenje, da vas v resnici nikoli niso zapustili. Ker občutek, če imaš na zemlji občutek, da si sam, in v določenem momentu začutiš, da pa je vseeno neka duša s tabo, duša nekoga, ki si ga imel na zemlji neizmerno rad in te podpiral in bodril in ti pomagal, in da je taka duša še vedno ob tebi, to je tisto, kar je mogoče v določenih trenutkih res največ, kar lahko dobimo, da nam je v momentu lažje. In res vam želim, da si dovolite priditi po to izkušnjo, da si dovolite reči, pojma nimam, kaj bo, kako bo, strah me je, kaj bom slišala, kaj bodo povedali. Ne vem, kaj naj pričakujem, ampak da sam zaupate, da se bo zgodil nekaj čudovitka. Da se bo zgodilo neko zdravljenje na nezavedni ravni, zdravljenje vaše bolečine ob izgubi. In da si dovolite, da se na ta način lahko vaše življenje obrne na boljše.
to vam želim. Dobrodošli kadarkoli, da me poiščete. www.medijstvo.si je spletna stran, na kateri najdete vse podatke, vse informacije, odgovore na vprašanja, kontakt. Skratka, karkoli vas zanima, prosim, napišite mi. Napišite mi, zakaj vas je strah, kaj je tisto, kar vas ustavlja pri tem, da bi si dovolili izkusiti to čudovito izkušnjo, ki prinaša mnogo lahkotnosti v vaše življenje. Sama sem res neizmerno hvaležna, da lahko to počnem, da si dovolim to početi in da me duše vem in čutim, da spremljajo in podpirajo, ker če ne, jih ne bi bilo ta trenutek toliko tukaj, kolikor jih čutim, kolikor jih slišim. In preprosto sem res srečna in hvaležna. Želim vam čim več lahkotnosti v življenju in čim več pogumnih korakov, tudi v neznano, ki bodo pokazali vaš pogum in vam dali mnogo daril v življenju.